Vam se je zdelo pri ti pomembnejše sam predsednik vlade kot s kolegi v EPP? No, Evropska ljudska stranka pač ima svoj program, trenutno potekajo študijski dnevi v Španiji za novo izvoljene in stare poslance. Sama se tega ne udeležujem, ker imam določene obveznosti ta teden še v slovenskem parlamentu, zato sem se seveda lahko udeležila tega sestanka s predsednikom vlade, ki se mi zdi pomemben, koristen, še posebej v duhu sodelovanja, v času predsedovanja in tudi sicer. Kako pa komentirate, da so se vaši kolegi odločili za izobraževanje? No, vse to je prav, da se nenehno izobražujemo, to je bilo tudi naprej predvideno, medtem ko je predsednik vlade pa sestanek prestavil. Načrtovanje je bil prejšnji teden in ga je prestavil na danes. Kako pa vi vidite, torej, kar se tiče vsebine pogovorov, ki ste jih imeli, torej pa predsednik vlade, sodelovanje med evropskimi poslanci v tem novem mandatu, v prejšnjem mandatu je moja bloka precej kritik na ta račun, torej sodelovanja slovenskih evropskih poslancev v Bruslju? Glejte, lahko so poslanci pa kritični do tega, da jih je vlada premalo informirala in jih premalo sklicevala oziroma jim predstavljala, kaj pravzaprav Slovenija želi. Ta želja po sodelovanju mora biti obojestranska, je pa lahko zelo koristna. Še posebej v tem duhu priprav na predsedovanje, se mi zdi to izredno pomembno in koristno. Sama že imam eno tako izkušnjo, kajti potem tudi slovenski poslanci vedo, kaj slovenska vlada pripravlja, k čemu se nagiba, kaj zastopa in na kakšen način lahko poslanci pri tem sodelujejo. Meni se zdi tudi izredno pomembno, da poslanci, ki bomo razporejeni člani določenih odborov, da sodelujemo s pristojnim ministrstvom v Sloveniji, izmenjamo informacije in na ta način lahko si obojestransko tudi pomagamo in naredimo najboljše rešitve. V NSI ste predlagali tudi nek nov način imenovanja komisarja, ste tudi to predstavili premierju in je bil prejšen odziv. No, premierja sem vprašala, kako kaže slovenskim komisarjem, pa je rekel, da bo, kaj konkretnejšega mi ni povedal. Seveda Nova Slovenija je predlagala način, da bi večina slovenskih evropskih poslancev predlagala kompetentnega kandidata. Meni se zdi izredno pomembno, da je ta kandidat kompetenten, da bo dobro zastopal seveda Slovenijo in nasploh evropsko politiko in da bi tukaj morali iti izven strankarskih okvirjev. Pomembno je osebnost, pomembne so politične izkušnje in pa seveda tudi strokovnost. Kaj več od tega, da bo potem o komisarju niste govorili? Ne, ker je bil predsednik vlade skrivnosten. Okay, hvala. Hvala.